И най-пре представител борца у Модрен Кото. Старост 23 лета. Тежа 77,7. Вишина 183,80 сантиметра. Скор 3 змага, 4 поразе. У Модрен Кото из Хрваќска борец. Даме господие, Антон Франи! Сега па представите Ордичен Кото. Старост 26 лет, тежа 70,7, вишина 180 сантиметра, скор ни змах, нич поразов. Ордичен Кото и Словенија, даме господе, Давид Форстер! Prosim borca u centar sredino. Vse na red za predzadnjo nocojšnjo borbo. David Forster. David Forster o svojem profesionalnem debiju proti Antonu Franiću, za katerega bo to osma profesionalna borba. Kot sva že povedala, tri zmage, štiri porazi, ampak zanimiv podatek za Antona Franića. Še prav nikdar ni zmagal ali izgubil po sodniški odločitvi, tako da sodniki ob njegovih borbah lahko ponavadi kartice za točke, kar pospravijo in agresivno začenja ob svojem debiju. David Forster. Takoj poskus tega Franića. Takoj na začetku, če ste opazili, David Forster takoj začel z lepimi kombinacijami ročne tehnike. Leva, leva, desna, vendar se je tako spustil v noge. Ja, David ima en preprost na papirju cilj, postati UFC svetovni prvak. Pot do tja pa je seveda peklenska in noro dolga. Sedaj ga je David obrnil. Ima underhook, ki ga zelo dobro drži in s tem kontrolira borca. Ja, seveda vsi borci Lemija Krušića so v rokoborbi izjemno potkovani. Tudi ta borba ob kletki gre zelo dobro. Dobro darec je bil sedaj tole z desnico Davida Forsterja. Zelo dobro David kontrolira z glavo brado Franića. Zelo navadna kolena. David se parkrat pritožil, da so bila v mednožje. Te udarce v kolena mogoče ne zgledajo nič takega, vendar so zelo boleči, če desetkrat ponovi na isto mesto. Ja, sodnik se skozi podrobno spremlja, kaj se dogaja tam ob kletki. Omenil si, da je David opozarjal na prepovedane udarce, za enkrat sodnik ni videl nič spornega. Trenutno pa borbo nadzira David Forster. Tako je. Lepo koleno, sicer Franića v pleksu stokrat. Vse je poskus meta Antona Franića in vse se dogaja pri njegovem kotu, torej na strani kletke, kjer je njegov glavni trener Lemi Krušić. Torej, danes imamo borbo dveh trenerskih legend Slovenije. Mislim, borcev, ki so sedaj treneri. Opa, odličen met sedaj Franića. In prišel takoj v stransko kontrolo. Slišimo bora, naj išče levi underhook David Forster. Još, nemoj da mu diši. Ja, seveda, to je Lemijeva šola, stiskanje, nepopuščanje. In to je ta pritisk, ki ga vrši Franić, ki ga vidimo sedaj s temu. V borilnem žargonu grindanje, grindanje do zmage. Tako. Mogoče ne točno do zmage, ampak do recimo, da je neke pozicije, ki se bo recimo David tako kot sedaj odprl, recimo za možno giljotino. Seveda. Ta način borbe je za tekmeca izjemno mučen. Ja, seveda. Tudi tistega, ki brani in tistega, ki dela tako borba, ker moraš biti kondicijsko zelo, zelo dobro pripravljen. Anton je morda celo iskal položaj za giljotino, vse skupaj je spustil, sedaj je poskus rušenja Davida Forsterja. Roke ima podritjo in to ne pomagalo. Odlično. Roke je imel podritjo. In občinstvo je na nogah, kot že danes nič koliko krat. Bravo, David. Zelo dobro obrnil borbo. Vedeli smo že na papirju, da bo ta borba zelo izenačena in to je tudi
videti je prvi v sami huk. Prvi rundi. Ja, ima levi huk David. In že išče pod vratom. Desno roko. Mislim, da ima, ali ima pod vratom. Mislim, da je... Ne vidim dobro. Nima drugega huka, ampak tudi če bo sedaj dobro stisnil, bi znalo biti dovolj. To je krenk, to je zelo boleče, mislim, zelo da bo boleče, Anton ja. Moral... Pot... Ne, reši se, reši se, bravo, se. Zelo trdoživ. Sedaj se bo tudi morda lažje branil, mislim, da je ujel desno roko Davida Anton. Sedaj pa je globoko. Sedaj pa je dobil globoko. Moral bi, mislim, male več urgence bi moral imeti Franjić v teh poziciji. Zelo se poskuša obračati. Ja, obrnil se bo Anton. Sedaj Forsterju grozi, da bi izgubil položaj. Ampak spet napada. Nevarno ima, preveč je sproščen tu Franjić, če mene vprašate. Vendar se dobro brani, obrača se prut. Ampak sedaj, spet, joj. Kako zelo blizu vse skupaj. Spet se je uspel rešiti. Franjić, 30 sekund. Obrnil se. Bravo. Zelo lepo. Čakajo na pravo priložnost. Neverjetna potrpežljivost in mirnost Antona Franjića ga je sedaj rešila iz težkega položaja, iz velike zagate. Očitno je, da raste iz borbe v borbo. Že tu se vidi napredek iz prejšnje borbe. Močne brca v kolena. To je z veliko silo. Ja, Anton je trenutno zaposlen v ladjedelnici in dela kar 9 ur na dan in pravi, da ob tem zelo težko trenirati. Njegova želja je, da bi lahko ukvarjal se samo z MMA-em, tudi zaradi svojega 3-letnega sina, ki mu želi omogočiti vse najboljše na svetu. Ja, to je vsekakor odločitev za zelo trd kruh. Tako v ladjedelnici kot v kletki. Tako je, ja. Mislim, da je sedaj David Forster spraševal, ali je njegova runda, osebno menim, da je bila, bil je zelo blizu zaključku. Jaz tudi zelo težko rečem, ampak bila je zelo blizu runda. Tukaj tisto dobro rušenje Davida. Na to si je celo priboril ja, položaj tudi, za davljenje, ampak Anton ja, Franjić... Več priložnosti je imel in bil je navaren v parterju, res je. Bo kar runda za Davida. Začetek druge runde. Nismo videli prav veliko udarjaških izmanjav v prvi rundi, kar hitro se je odločil Franjić za grappling. Buška na glavi, hematom na glavi Forsterja. Koleno Franjića in pa desnica Forsterja. Ne samo drgnina je to pri Davidu. Borca sta se odločila za izmenjavo ognja. Že spet ima David zelo dober underhook, s tem ga kontrolira. Ponovno se približa ista zgodba kot v prvi rundi. Sedaj je šel za nogo, pametno strani Davida, bravo, lepo. Vzel je njegov gležen in ga je potegnil, s tem je zgubil ravnoteže Franjić. Lahko bi dejali veteranska poteza mladega Davida. Ja. Sedaj mu je še lepo umaknil roko, mu držil bazo. Kako mu drži, še zmeraj gležen, toliko, da ga je spravil na tla. Bravo, David, zelo lepa poteza. To je tisto, kar si nocoj v prenosu že dejal. Ti mladi borci zelo hitro opijajo znanje. Ja, in to je v bistvu njegova prva profesionalna borba. Seveda pa mu veliko pomaga, da je imel 14 amaterskih borb, 12 od teh je dobil. In to, da je v klubu pod taktirko Bora Bratožer, najbrž tudi ne škodi. Ja, nikakor ne more škoditi. Ja, Franjić tukaj s tem kolenom nekako drži distanco od Davida, to mu nekako pomaga, da se še lahko brani, čeprav David tukaj zadaje. Vidim, da krvavi, Franjić krvavi. Ali išče položaj za Dars Choke, Forster, ne izgubijo vse skupaj. Roke so pod zadnico, mislim, da ga bo dvignil, tako je. Bravo. Mislim, da je sedaj morda celo Franjić sprejel manj škodljivo
opcijo, kajti bila je tudi možnost, da bi ga dvignil na rame Forster in ga zabil tla. Tako je, ja. Bila je možnost, da bi Franjić v tem položaju, v tej situaciji poletel. Tako. Sedaj pa mora nujno uporabiti kletko, da se dvigne s hrbtom na kletko in to mu mislim, da Lemi tudi sigurno govori. Tako, ja, pravi, da je udarje za brez veze. Res je, on tu mora iskati kletko, hrbet na kletko in se dvigniti. Druge opcije ni. Ali pa s tem, ko ima roke na, noge na njegovih kolkih, ga odriniti od sebe. Tako, ja, sedaj je izgubil ta položaj. David mu ne pusti. To David dela. Pravilno, ne pusti mu. Rine van. Slišimo Levi Underhook strani Lemija Krušiča. Ja, veliko krat vidimo borce, da udarjajo spodnega položaja, ampak v 99% primerov so ti udarci precej nenevarni. Tudi od čeh sodnikov borbe ne dobivaš, samo nekako zapravljaš čas, ki bi ga lahko porabil za to, da bi poskušal bežati. Tako je. Dosti krat se tudi zgodi, da te udarci naredijo potem še večjo škodo, zaradi tega, ker med tem, ko ti udarjaš, je lahko David lepo nadaljuje v boljšo pozicijo, ker se ti ukvarjaš z udarjanjem. Še minuta in pol do konca sicer druge runde. Sicer grozi z giljotino, vendar ne, ne bo šlo. Tudi težek položaj. To je trenutno je čista dominacija Davida, vendar ustaja, proba. To je to, preprosto bi mogel ostati, vendar te roke pod njegovo zadnico kontrolirajo celo telo. Dokler ne bo tega gripa Franjić zbil, ne bo šlo, ne bo ostal. Sedaj mora, ko nima, sedaj preprosto mora potegniti vso moč in ustati, ustajati. Slaba minuta do konca druge runde, ja. Sicer pa vem, kako je težko, ko si v taki poziciji, ko si popolnoma izmučen, a moraš ostati. Sedaj je ostal, vendar še zmer mislim, da mu bo tu David hrbet vzel. Ja, našel je prvi huk ali bo iskal tudi drugega, ampak ja, tudi David je zagotovo veliko energije porabil ob tem, ko je držal Antona v parterju. Vendar še zmeraj manj kot Franjić. Franjić je imel celo njegovo težo na sebi. Res da je pa ga David moral zadržati. In gledam to, da je David... zanimivo, vrgal se je zanimivo. Zelo pogumno, zelo pogumno. Nekaj, kar je uspešno izvedel na prejšnji Valhali Jaka Vujčić, ali pa kar je neštetokrat uspešno izvedel Charles Dobronks Oliveira. Ja, to pa je čista runda Forresterja. Še komolec. Ja, mislim, da je 2-0 ja. V rundah za Davida in sedaj bo moral Anton nekako iskati zaključek, ampak že precej izmučen, tako da mislim, da ga bo zagotovo želel sedaj vzpodbuditi Lemi, nekako prebuditi svojega borca, ki se je znašel v zelo nezavidljivem položaju. Pravi, imaš čisto kontrolo, pozabljaš na Underhook. Če imam skos Underhook, imaš samo kontrolo. Ja, ne morem, kaj mi držim za pešte. Ja, David je nekoliko ugovarjal Boru. Bor zahteva, da ima vse skozi underhooke. David je dejal, da enostavno ne more kajti zaradi tega, ker mu prijema za pestja Anton Franjić. Mislim, da bi lahko Bor bil zelo zadovoljen z borcem Davida. Mislim, kako poteka borba. Ni naredil nekih velikih napak in če jih je sploh, tako da samo mora pripeljati. Jaz mislim, da lahko v tej tretji rundi celo konča borbo. Seveda, ja. Bomo pa videli, kako je Lemi spodbudil svojega borca. Zgleda kar precej utrujeno. Ja, David nekako deluje kot borec, ki bi imel v žepu takole že 10 ali 15 profesionalnih borb. Ja, pa kako meče ta žep, mi je zelo všeč. Vidi se, da je veliko boksa pretreniral v zadnjih letih. Ja, tudi boril se je na mednarodni boksarski ligi. To vidimo. Opa, da je Anton uspešen. Počakal je lepo njegove kombinacije, se spustil dole v takedown. Zelo lepo. Slišimo Bora, ki pravi, naj se poskuša ostajati ob kletko. Dobro, Eli že prišel, je v butterfly gardu.
Ne, sedaj je v normalnem gardu, zaprtem. David prova ostajati in obrača. Sedaj je sicer poskus Anakonde. Franič se kar malce vdal tukaj. Težko bo tukaj Anakonde izvedel Franič. Ne. Mislim, da bo samo pošle moči. Pri bejzbolu bi temu dajali home run, udarec oziroma poskus home runa. Nekaj je poskušal, če uspe, če ne, pač v redu. Ja, vendar je to pro, mislim, vem, da je težko govoriti, to pogonadi poskusaš v zadnji minuti borbe, ali pa v zadnjih 30 sekundih, ko greš na vse nič, sedaj ima pa še dolgih 3 minute in pol. In David, bolj spočitega Davida Forresterja na sebi. Ja, in pa videli smo že v prvih dveh rundah, da, ko ga zruši, Forster se Franič težko ostaja. In vsaki naslednji rundi je to težje. In sedaj smo v zadnji, tretji rundi, ko sta borca že precej otrujena, kot si dejal Franič, bistveno bolj kot Forster, bo to za borca iz Hrvaške, oziroma borca, ki trenira v Avstriji in živi v Avstriji, še toliko težje. Ja, Davidu pa se nikamor ne mudi. Mislim, da imamo malce dvoboja med Davidom in Lemijem, sem nekaj slišal. Občinstvo sedaj seveda spodbuja Davida Forsterja, ki je na poti do svoje prve profesionalne zmage. Na najboljši možen način bi torej začel svojo kariero med MMA profesionalci in pa seveda svojo kariero v organizaciji Valhalla Fight Night. Za prvo borbo je David pokaže trenutno zelo, zelo zrelo borbo. In dokazuje se nekaj, kar vse skozi poudarjamo. Kako pomembne so amaterske izkušnje. Če bi David v tole borbo vstopil z nič proti nič tudi v amaterskem skoru, torej, da se pri amaterskih v amaterskih konkurenci sploh ne bi boril, bi to seveda izgledalo povsem drugače. Absolutno. Sedaj ima za seboj 14 borb. To smo tudi mi pogrešali. Lemi se je odpravil krok, hodi proti kotu Bora Bratoža. Pogovor med slovenskima MMA legendama, sedaj je Bor takole nagnal stran, lahko rečemo Lemija, ne vemo, kaj se dogaja. Neka nesoglasja. Kar sicer v bistvu ni. Prav, to sem tudi prvič videl, da bi šel lahko drug kot, ker mislim, da Franič rabi zdaj Lemija bolj kot to, da se bom pogovarja, pa kaj ga z Borom. Jaz mislim, da ga bolj rabi, no, v kotu Bora, ker to je samo še preživljavanje. Ja, Franič potrebuje še kaj druga kot samo Lemija. Potrebuje v tem trenutku skoraj, da čudeš. Čudeš, ja. Vidno je utrujen. Zelo ga dobro ga drži David v side mountu in mislim, da tudi čisto naravno na hrbtu leži in moral bi se premikati proti njemu, da bi probal dobiti vsaj nogo spod Davida Forresterja, vendar preprosto leži na hrbtu. To so znaki povsem izčrpanega borca. Tako. Sedaj je probal, vendar ne, David zelo dobro drži bazo. Veliko truda in energije je vložil, da se je pobiral potem, ko ga je Forster rušil in sedaj mislim, da je pač njegova energija povsem na nič. Mislim, da se izteka čas in da imamo prvo profesionalno zmago Davida Forresterja. Sedaj še zaklenil, to je krucifiks. Franič bo zdržal to borbo in treba mu je čestitati na to, ampak to je bila dominacija Davida. Konec je borbe in tukaj dvomo o zmagovalcu ni. Tole borbo je dobil David Forster, lahko rečemo, z dominantno predstavo. Ja, absolutno, to je popolna zmaga. Zdaj bomo pa videli, upam, da ne bo kakšnega ekscesa z Lemijem. Ne bo, tudi skupaj sta stopila v kletko tako Bor kot Lemi. Mislim, da ne bo nič hudega. Grem pogledat, kaj se je dogajalo. Ja, torej, imamo prvo zmago Davida Forresterja, profesionalno, zelo, mislim, dominantna zmaga. Kazalo je že na začetku, ko je obranil takedown.
ko se je dvignil iz takedowna, ko je bil v težavah, zelo, pokazal tudi zelo lep tehničen stand-up, kontrolo na tleh, ne vem, za MMA debi zelo lepa borba. Pravi tudi, zdaj sem malce slišal, da bi lahko delal še dve runde, očitno ima, očitno je bil zelo dobro fizično in kondicijsko pripravljen. 1-0, brate. 1-0, brate. Svaka čast, to je to. Zdaj sem dalje. Ja, tukaj imamo pa Franjiča, ki je vidno razočaran, vendar nima biti kaj razočaran. Naredil je borbo. Vecen borbe večera. Prosim borca v sredino. Na razglasitev. Zmagovalec devete borbe večera po enoglasni sodniški odločitvi je David Forster! Še uradna razglasitev, tako je zmaga Davida Forstera po enoglasni sodniški odločitvi. Sedaj pa redajamo besedo Davidu in Tadeju. Meni je David Forster, David bi si lahko zamislil boljši profesionalni debi ščitnik. Najboljši ščitnik G-Shock by Aljaž Ban. Ampak lažje boš govoril brez njega. Tu z njemu lahko motka, sedi sam v ustih. Zmago sem na rokoborbo, kot ste videl, Rgač Laž Box nema, tako da če bi ga nokoteru bilo lepše, ampak boš ga v njegovi vrlini premagati. Dominantna predstava, lahko bi dali, da se tole rutinirano izvede. Hvala. Rad bi se zahvalil mojemu trenerju Goru Bratožu, prvnemu treneru samega štarta, Double B Gym u Domžalah. Rad bi se zahvalil tu svom trening partnerem s Double B Gym-a, trening partnerem iz boksarskog kluba Tivoli, Andrej Baković, s njemu treneram najboljši slovenski bokser. Prava motivacija, vidiš kako je treba trenirati. Pa vlaga delo, da uspeš. To je bila prva borba, se vidimo še na veliko večer. En aplauz za Davida Forsterja.